Dobro večer. Davčne spremembe in prihodnost šolske zakonodaje. To sta bili glavni temi današnjega, tretjega letošnjega koalicijskega vrha na Brdu pri Kranju. V koaliciji so z dogovorjenimi izhodišči zadovoljni, čakajo pa jih še številni pogovori in usklajevanja. Pri davčni reformi se poraja vprašanje, kako zagotoviti sredstva za povečane potrebe v družbi. Pri spremembi šolskega sistema pa se obeta preoblikovanje kurikuluma, pošteno ocenjevanje ter večji poudarek na praktičnem znanju. Šolsko reformo bodo oblikovali z razmislekom, kakšen naj bo naš šolski sistem čez desetletje. Med cilji pa poenoten sistem uporabe digitalizacije, sprememba prehranskih smernic za zdravo hrano in finančno vzdržno delovanje šolskih kuhinj, bolj pravično ocenjevanje ter več praktičnega znanja. Ti ukrepi bodo že v letu 2023, potem ko ostali, ki se tičejo sprememb kurikula in pa učnih načrtov, so predvideni za leto 2024 oziroma kasneje. Mi moramo nekako imeti na koncu človeka, ki ne da samo da se nekaj nauči, ampak da ve tudi, kako to uporabiti. Drugo, kar pa delamo, je pa dejansko posodobitev vseh učnih načrtov in katalogov znanj za splošno izobraževalne predmete v srednjem strokovnem izobraževanju. Morda najtrši oreh pa je zagotovo prenova davčnega sistema. Ključni spremembi, neto obdavčitev dohodka, ki bo vzpostavila sistem davčnih odbitkov namesto zdajšnjih davčnih olajšav, ter obdavčitev nepremičnin. Se davčni sistem poenostavi, se pravi, naredi tudi s tem bolj pregleden, predvsem pa, da se ga naredi bolj pravičnega. Tudi prejemnike kapitalskih dobičkov obdavčimo s progresivnimi razredi namesto z trenutno nepravično enotno davčno osnovo. Davki niso namenjeni temu, da z njimi nekdo nekaj čudnega počne, davki so namenjeni sami stvari, da lahko živimo v socialno pravični državi. A pot do konkretnih rešitev je še dolga. Sledi javna razprava na ravni stroke in splošne javnosti, spremembe pri dohodnini naj bi zato uvedli z naslednjim letom, leta 2025, pa še pri obdavčitvi premoženja. Minister za finance Klemen Boštjančič je moj gost. Dobro večer. Dobro večer. Gospod minister, napovedujete torej, da bo delo manj obdavčeno, ampak obeta se konec neobdavčene božičnice, regresa, potnih stroškov. To pa so dohodki, ki ljudem prav pridejo na koncu meseca, ne? To, kar ste zdaj omenil, je iztrgano iz konteksta in je tudi napačna interpretacija. Nikakor ne napovedujemo tega, da se bo obdavčal neke dohodke, predvsem tiste, ki so bili dodatki pri plači, ki so danes neobdavčeni, ampak dejansko pa napovedujemo celovito prenovo davčnega sistema s poudarkom na prenovi dohodnine in obdavčitve premoženja, spet s poudarkom na nepremičninah. In kar se tiče dohodninskih sprememb, kjer zagovarjamo prehod na sistem obdavčitve neto razpoložljivega dohodka, kar je zelo velika sprememba glede na današnji sistem. V tem kontekstu pa ja, želimo nasloviti, oziroma naš predlog je, da se sešteje vsi neto dohodki posameznika, neto plača, tudi te dodatki plače, ki so neobdavčljivi, tudi socialni transferi in potem iz tega ven se potem seveda obdavči, oziroma pri tistih, ki imajo najnižje dohodke, seštevek teh dohodkov je celo možno, da bodo dobili nekaj nazaj. Konkretno napovedujemo seveda uvedbo ničelnega dohodninskega razreda, ki bo bistveno višji, kot je, danes ta splošna dohodninska olajšava. No, vse o tem so poročali danes tudi drugi mediji, treba potem to razčistiti, da bodo državljanke in državljani dobro razumeli, torej povprečen Slovenec povprečno plačo, torej ne bo imel zdaj bolj obdavčene božičnice, regresa, to, kar se je danes ogibalo. Gre za to, da želimo vse dati na isto osnovo. V preteklosti, torej zadnjih 20 let, se je sistem davkov v Sloveniji reševal parcialno, vsakič znova tudi različni zakoni z različnimi novelami. Posamezni zakon, recimo zakon o dohodnini, je doživel toliko sprememb, da je zmanjkal črk, ker vsaka novela seveda ima oznako z novo črko. In seveda te rešitve so bile necelovite. Bile so parcialne, velikokrat so naslavljale sam en konkreten problem, včasih tudi pritisk posamezne skupine. Zdaj mi smo se seveda lotili prenove celovito in v tem kontekstu seveda predlagamo temeljito prevetritev sistema dohodnine in v tem kontekstu
tudi drugačno obravnavo teh posebnih olajšav, ampak to ne pomeni, da bodo te obdavčene, ampak iz vidika posameznika ja, lahko napovem, da seveda velika večina posameznikov ne bo imela v denarnici nič manj, ampak več. Poglejte, obeta se nekaj vrste dvojni davek, poleg davka na nepremičnine, davek na premoženje, ki bi ga prispevali tisti najbogatejši. Kaj bi štelo za premoženja, je okrog tega že nek konsens? Tudi pri premoženju, tako kot pri vseh ostalih davkih, smo danes samo izhodišča predstavili. V resnici načrtno nismo želeli iti dal od tega, torej najprej smo to predstavili koaliciji, v naslednjih tednih sledi zelo široka razprava za strokovno javnostjo, za laično javnostjo, vemo, da davki se tičejo vseh in tudi zanimajo vseh. In tudi v tem kontekstu bomo seveda te usmeritve, ki smo jih predstavili, ustrezno prilagodili. Zdaj, kar se tiče davka na premoženje, seveda premoženje so nepremičnine in tudi še neke druge stvari. Mi glede tega še nismo povedali zadnje besede, tudi glede tega pravzaprav odpiramo debato. Lahko pa že zdaj povem, da je moje mnenje, zelo mojih kolegov na Ministrstvu za finance, da so zelo omejene možnosti kakšnih drugih obdavčitev razen nepremičnin. Namreč, ker marsikdo, ne, finančni analitiki so se spraševali, kaj bi to pravzaprav pomenilo za nekoga, ki je do premoženja prišel z varčevanjem, a bi ga bilo smiselno obdavčiti, torej takšnega načina ne bo? Ne, depoziti niso predvideni, da bi jih obdavčil. Dobro, pogledajte, že pri dnevniku je kolega predstavil, da ta trenutek država pobere od socialnih transferjev za skoraj 17% bruto domačega proizvoda. Pri davku na nepremičnine gre z misli, da za nič 4,5%, vi bi se zdaj znižali ta davek na delo, zvišali davek na nepremičnine, ampak tudi, če bi ga povečali za 4x, 5x, ne, se tukaj matematika ne izide. Drži, to smo tudi danes precej časa posvetili na predstavitvi teh sprememb poslancem, da pravzaprav različni davki imajo različno težo. In drži, socialni prispevki so 1% spremembe na socialnih prispevkih, pomeni bistveno več kot 1% na nepremičninah. Zdaj, seveda, treba se zavedati, da tudi te socialni prispevki, o katerim je tako veliko govoro, je samo en del obdavčitve plače. Ne, drugo je potem seveda še davek na plače. Dejstvo je, da Slovenija je v vrhu po višini socialnih prispevkov, vendar je pa treba tudi vedeti, da je storitve, ali pa če hočete košarica, dobrin, ki jih mi iz tega financiramo, relativno obsežna, obsežnejša kot pri večini primerljivih držav in kljub temu, da imamo tako visoke socialne prispevke, in moramo danes še približno 2 milijardi dodatno prispevati iz proračuna, ker ti prispevki ne zadoščajo za pokrivanje stroškov pokojninske blagajne, zdravstva, nadomestil za brezposelne in tako naprej. Deva se še malce dotakniti javnih financ. Vlada je napovedala pokojninsko reformo, zdravstveno reformo, plačno reformo, zdaj govoriva o davčni reformi. A imamo izračune, koliko nas bo to stalo, kaj to pomeni za javne finance? Vemo takrat, nazadnje, ko je bilo govora o zdravstveni reformi, ste tudi dejali, da bodo nekatere analize še narejene. Nobena skrivnost ni, da zadnja 3 leta krize, torej najprej COVID, zdaj energetske krize, so seveda pustile tudi zelo velike posledice v javnih financah. Del tega je povezan tudi s tem, ker pač fiskalna pravila zadnja leta ne veljajo. Evropska komisija napoveduje, ravno danes je potekal zadnji pomemben sestanek, da od leta 2024 se vračajo, torej tudi za Slovenijo bodo veljala, bodo sicer prenovljena, bodo drugačna. Prejšnji teden smo imeli na Brdu eno odmevno mednarodno konferenco, kjer smo o tem govorili, ampak če hočete ta leta brezskrbnosti glede proračunskih primanjkljajev so konec. In to je tudi tista stvar, ki jo zelo jasno, tudi jaz kot minister, komuniciram mojim kolegom, pravzaprav na vsaki seji vlade. In to, kar vi sprašujete, seveda, reforme jih lahko različno razumemo. Ministrstvo za finance seveda razume reforme kot nekaj takega, ki seveda lahko na nek krajše obdobje, nekaj prvih let stanejo več, vendar absolutno bi morajo imeti pa na koncu, in to z dokazano, z izračuni pozitiven učinek, predvsem glede učinkovitosti. In to je tista stvar, ki jo zasledujemo.
Če zaključiva tale pogovor še z vprašanjem, kako resno jemljete opozorila fiskalnega sveta, da pa je država preveč radodarna na področju javnih financ? Zdaj, to je zelo posplošena izjava. Strinjam se, tako kot sem rekel, da te tri leta so bila posebna. Tudi naša vlada nič ne skriva, da je v letošnjem letu, kot vemo, je proračunski primanjkljaj Slovenije eden višjih v Evropi, ampak to smo napovedovali in tudi povedali, zakaj. Zaradi tega, ker želimo izdatno pomagati gospodinstvom in gospodarstvu, ker verjamemo, da bo zaradi tega štartna pozicija v naslednjih letih višja in bomo s tem tudi uspeli doseči višjo gospodarsko rast, ki je na dolgi rok edina stvar, ki nas pravzaprav lahko pripelje do tistega nivoja storitev, ki si jih kot družba želimo. Gospod minister, hvala za obisk v studiu in uspešno delo. Hvala vam. Koalicija je na vrhu ostro obsodila včerajšnji